Lepo pozdravljeni. Drugi četrtek v mesecu marcu že nekaj let obeležujemo kot Svetovni dan ledvic. In prav o ledvicah, delovanju in bolesnih ledvic bo tekla beseda v tokratni oddaji, ko v studiju gostimo specialistko interne medicine Sergejo Dobravc iz Novomeške bolnišnice. Lepo pozdravljeni. Pa začniva s tem svetovnim dnevom ledvic. Kakšen je namen tega svetovnega dneva ledvic? Zakaj so ledvice tako pomembne, da jih namenjamo, jim namenjamo tudi svetovni dan? Namen te akcije je, da ozavestimo ljudi o boleznih ledvic, da poskušamo čim več ljudi nagovoriti k tem, da bi poskrbeli za svoje zdravje. Tu je namen zgodno odkrivanje in zgodna diagnostika bolezni ledvic. Po drugi strani pa tudi želimo poučiti o zdravem načinu življenja. Moto letošnje akcije pa je Daruj ledvico, podari življenje. Poudarek na letošnji akciji je tema je transplantacija ledvic. No, tudi o tem bova govorili v nadaljevanju, nekako vsako leto, že 6 let letos, še posebej ste se tudi v Novomeški bolnišnici pripravili na ta dan, odprli vrata hemodialize, če se ne motim, in tudi pripravili veliko teh testov, ki nam enostavno in hitro povedo, kje in kakšno je stanje naših ledvic. Ja, v letošnjem letu smo pripravili kar nekaj stvari v bolnišnici Novo mesto. Odprli smo vrata dialize. Bolniki so lahko na ta dan prišli v naš center za dializo in si ga pogledali, kako poteka zdravljenje in pravzaprav vsak dan naših ledvičnih bolnikov. Drugi del akcije pa je bil namenjen ozaveščanju ljudi. Imeli smo pripravljene 2 stojnice, eno na internem oddelku, eno v tej novi kirurški stavbi med dializo in nefrološkem odseku. Na prvi točki so ljudje lahko dali urin, kjer smo jim gledali prisotnost proteinov, beljakovin v urinu. Na drugi stojnici pa so bili študentje medicine in visoke zdravstvene šole, kjer so jim merili krvni pritisk, krvni sladkor. Z njimi so se lahko pogovarjali o boleznih ledvic in tudi o transplantaciji. Torej, ledvice so življenjsko pomemben organ za življenje človeka, ampak prebirala sem, da vsak 10. Evropejec zboli, ima kronično ledvično bolezen, ki pa v začetni fazi nima nekih simptomov, da bi jo prepoznali. Kakšna je vaša izkušnja iz vaše prakse? Se to res dogaja, da ljudje živimo s kronično ledvično boleznijo, pa niti ne vemo? Ja, ledvična bolezen je nekaj podobnega kot mogoče sladkorna bolezen, arterijska hipertenzija. To so neki tihi ubijalci. V začetku ljudje nimajo težav, pravzaprav njihovi izviti bolj motijo nas zdravnike kot ljudje. Oni nam razlagajo, da jim ni nič, mi njim razlagamo, da smo bolni. Tako da včasih potem tudi ne pridemo skupaj, ne želijo hoditi mogoče na kontrolo, ker se jim to ne zdi potrebno. Recimo arterijska hipertenzija je sploh ena taka bolezen, da velikrat ljudje, ki imajo malo višji pritisk, se celo počutijo boljše, kot ko jih mi napademo s temi vsemi zdravili in jim znižamo pritisk, mi smo zadovoljni, oni se pa počutijo slabše, mogoče se jim malo bolj vrti, imajo malo manj energije. Zdaj poskušamo najti nek kompromis med tem, da se bojo počutili kolikor toliko dobro, in med tem, da bo pač pritisk čim nižji in bo s tem čim manj okvarjal organe. Ampak te iste ledvice, o katerih danes največ govoriva, so tudi povezane z srčnimi in žilnimi obolenji in sladkorno boleznijo, ki jih omenjate. Ja,
Zdaj, najbolj pogosti vzrok odpovedi ledvic in ledvičnih bolezni v zahodnem svetu je sladkorna bolezen, ki prispeva k več kot 50% bolnikov na dializi oziroma na transplantaciji. Tudi zaradi pritiska je kar precej odpovedi ledvic. Po drugi strani pa je ta povezava z srčno-žilnimi boleznimi. Bolniki z boleznimi ledvic so izjemno ogroženi za srčno-žilne dogodke. V resnici večina ljudi, ki ima slabše delovanje ledvic, ni njihov glavni problem to, da bo pristal na dializi, ampak je njihov glavni problem ta, da imajo zelo veliko večjo verjetnost kot ljudje, ki nimajo bolezni ledvic, da bojo doživeli in mogoče tudi umrli zaradi kakšnega srčno-žilnega dogodka. In če se pravočasno odkrije ta kronična ledvična bolezen, lahko pomagate? V nekaterih primerih lahko tudi specifično zdravimo, sicer pa sploh pri teh boleznih zahodnega sveta, sladkorna bolezen, arterijska hipertenzija, pa znamo zdravili upočasniti potek slabšanja. Skratka, če vzameva sladkorno bolezen kot pač najbolj pogost povzročitelj odpovedi ledvic, pri sladkornih bolnikih pač ledvična funkcija počasi postopoma peša. In če prepustimo bolezen svojem toku, potem bo to pešenje hitro. Če pa bojo bolniki upoštevali naše nasvete, jemali zdravila, si čim bolje uravnavali sladkorno bolezen, shujšali, imeli dobro urejen pritisk, dobro urejene maščobe, če bodo prenehali kaditi, če se bojo fizično dovolj gibali. Pomembno je tudi, da ne jemljajo zdravil, ki škodljivo delujejo na ledvice. Potem pa bo ta napredek ledvične bolezni počasnejši. In pride pozneje do te odpovedi ledvic ali pa morda celo ne? Morda jih prehiti kaj drugega. Ja, to je pa tudi na žalost. Ja, ampak tukaj ste prinesli s seboj nekaj in tabel in takšnih. Vse skupaj je prepleteno in zelo povezano te kronične ledvične bolezni in ledvice in same ledvice in sladkorna bolezen in visok krvni pritisk in te bolezni. Tako da dejansko človek bi moral to troje kontrolirati vsako leto. Zdaj, čisto natančno jaz teh podatkov nimam, s tem se bolj ukvarjajo zdravniki primarnega zdravstva. Oni nekako so bolj za preventivo, oni imajo jasne smernice, kdaj, katerim bolnikom bolj pogosto, katerim manj pogosto. Mi zdravniki v bolnišnicah pravzaprav dobimo bolnike, ki že bolezni imajo. Tako da recimo za sladkorne bolezni, za sladkorne bolnike vem, da je doktrina, da naj bi se kontrolirali, naj bi kontrolirali vrednost sečnine in kreatinina, to so neki markerji ledvičnega obolenja vsaj enkrat na leto, po potrebi pa pogosteje, medtem ko prisotnost beljakovin v urinu pa sladkornim bolnikom mislim, da kontrolirajo ob vsakem pregledu. In kronično ledvično obolenje praviloma vodi slej ko prej, kot ste že dejali, do odpovedi ledvic. Podatki govorijo, 10% ljudi zboli za kronično ledvično boleznijo in tudi teh odpovedi ledvic je kar nekaj tudi v Sloveniji vsako leto. In kaj takrat? Kaj sledi, ko pridemo do tega? Ja, potem imamo takoj, potem imamo pravzaprav tri možnosti. Eno je hemodializa,
eno je peritonalna dializa in eno je transplantacija. Pa bi mogoče zdaj razložila vse to. Bova začela s hemodializo. To je tisto, ko hodijo k vam dializni center, ki je že več kot 30 let v novomeški bolnišnici. V novomeški bolnišnici smo, mislim, da leta 2009 praznovali 30-letnico dializnega centra. Dr. Steklasova, zdaj naša upokojena šefica, je bila med ustanoviteljicami in je pravzaprav tudi približno toliko let, vsa ta leta tudi vodila ta center. Ja, to je hemodializa. Bova se k njej povrnili, tukaj je najbrž začetek tisti, kaj? Ja, to je začetek. Včasih nam kakšni bolniki, kot mi pravimo, priletijo. V bistvu pridejo zelo bolni in rabijo dializo takoj. Isti dan, včasih pa bi bilo že 3 dni prej prepozno. Mislim, pozno. Potem nimamo druge izbire, kot da pričnemo dializo preko dializnih katetrov, ki jih pač vstavimo v zadnjem času veliko kar pod kontrolo ultrazvoka, pač damo cevko, široko cevko v eno od velikih žil. Zdaj na spodnji sliki je primer takšnega katetra, ki je vstavljen v jugularno veno na vratu. Potem poslikamo pljuča, da vidimo, če ni kakšnih komplikacij, ker pri tem posegu so seveda kot pri večino posegov možne tudi komplikacije. In potem lahko pravzaprav takoj začnemo z dializo, da pač kri iz bolnika odteka. To je pa na drugi strani. To je pa tukaj bolje vidno, ne? Zgoraj, ja, je ta diagram. Kri iz bolnika odteka v dializator. Tole je tukaj, ne? Tisto je dializator, ja. Ravno tako skozi dializator teče tudi dializna raztopina, ki je pač takšne sestave, da vleče strupe in tudi tekočino iz bolnikove krvi in ta se potem očiščena vrača nazaj v bolnika. To pa poganja črpalka. In to traja kar več ur? Prva dializa je ponavadno tako ene 2 do 3 ure, če je res problem, potem so tudi prve dialize 4 ure, jo tudi mogoče ponovimo čez kakšne 2 ure. Sicer pa običajno imajo kronični bolniki dialize 3-krat tedensko, 4 do 5 ur, imamo jih neki, ki jih imajo tudi 5 pa pol ur, imamo enega bolnika, ki je 4-krat na teden na dializi, imamo jih pa tudi neki, ki so samo 2-krat na teden, ki jim še ledvice nekaj delajo. Zelo različno. Pravzaprav funkcija glavna in namen ledvic, naših zdravih ledvic je, da čistijo strupe iz organizma ali še kaj. Ja, to je glavna funkcija, da čistijo strupe. Zdaj del prispevajo seveda tudi jetra, ene ledvice, ena jetra. Drugače pa imajo ledvice še druge funkcije. Recimo v ledvicah se sintetizira eritropoetin, to je hormon, ki je bolj znan iz dopinških afer športnikov. To je hormon, ki zvišuje nivo, manjša slabokrvnost in zato si ga športniki radi pač ga poslužujejo, ker so bolj fizično zmogljivi. Naši dializni bolniki pa so slabokrvni, zaradi tega, ker njihove ledvice ne producirajo eritropoetina. Imamo na tržišču, včasih so ti bolniki prejemali ogromno transfuzij, ker je bil to edin način zdravljenja, ne. Slabokrvnosti, zdaj že kar nekaj let, pa imamo eritropoetine. Bolniki, ki so pred dializo, si ta zdravila injicirajo v podkožo sami. Imamo take preparate, ki so recimo, si jih lahko injicirajo 1-krat na mesec. Ti, ki so pa na dializi, jim pa mi dajemo. Ampak vse to, rekli ste, 2-krat, 3-krat, 4-krat na teden, par ur, več ur, je obremenitev zagotovo za človeka. Ampak kako dolgo dializa? Imate ljudi, ki že več let hodijo na dializo?
Saj za dva pacijenta vem, ki sta na dializi več kot 30 let. Tako da, seveda kvaliteta življenja je daleč od kvaliteta, ki jih imajo ljudje, imamo ljudje, ki smo zdravi, ampak kakorkoli že, če ne bi bilo nadomestnih metod zdravljenja, bi bili vsi ti ljudje mrtvi. Tako pa živijo. Morajo pa paziti na prehrano in vnos tekočin. Ja, zdaj glavne omejitve so tekočina. Na začetku veliko krat imajo še diureze, to pomeni, da še grejo na vodo. In če grejo še dokaj normalno na vodo, strani tekočine niti nimajo nekih večjih omejitev, dokler grejo na vodo. Ko pa grejo, ko pa se to slej ko prej pa to usahne, potem pa je nekako naj bi do en liter, do ene kile na dan pridobili. A veste, oni nič ne gre ven med dvema dializama, razen kar se potijo, kar gre z blatom. In pravzaprav vse, kar spijajo, ostane v telesu. Tako da, prinesejo vam na dializo. Prinesejo in potem jih mi hujšamo. Ne? Tako da oni ne bi prinašali med eno in drugo dializo do 2 do 3 kilograme. Skratka, nekako 1 kilogram na dan največ, kar naj bi prinašali. Če prinašajo več, pač imamo ene, ki so precej nedisciplinirani, ne? Potem tudi sploh so problemi začetku tedna, ker je konec tedna je daljša pavza, a ne, sobota, pa potem torek ali pa petek, pa potem ponedeljek so 3 dnevi in potem včasih je kar problem tist ponedeljek. Ne. Druga omejitev je pa hrana, kali se zelo nabira pri dializnih bolnikih, to je en elektrolit, ki je pravzaprav zelo nevaren, sploh pri srčnih bolnikih, kali velika je v sadju, predvsem svežem sadju, banane, češnje, kostanj, jesen imamo probleme, pomladi imamo probleme. In potem je še fosfor problem pri dializnih bolnikih, tako da imajo kar komplicirane diete. No. No, to je hemodializa, torej, ko ta umetna ledvica v dializnem centru dela na mesto ledvic pri človeku to funkcijo. Druga možnost pa je, da si to opravijo kar doma. Ja, zdaj, samo še, če se ustavim pri hemodializu, v svetu obstaja tudi tako imenovana home hemodializa, da pravzaprav sploh v teh malo bolj razvitih zahodnih državah, da pravzaprav imajo bolniki hemodializni aparat doma in se zvečer priključijo in se čez noč dializirajo in se potem odključijo. In to je pravzaprav zelo dobro za njih. Ne? Verjetno pa to ni poceni aparat. Ja, ni poceni, ne. Tudi pri nas smo pravzaprav želeli, dr. Globokareva je želela, da bi poskusili uvesti to, da bi vsaj za te mlajše aktivne bolnike uvedli nočno dializo, da bi oni prišli zvečer, se priključili, spali pri nas in zjutri jih odključili. Pač predvsem to bi bilo možno za stabilne bolnike, za take, ki imajo komplikacij, ampak nekako tega v Sloveniji, te možnosti, kolikor jaz vem, ni v nobenem centru, pa bi to bilo za mlade ljudi, ki hodijo v službo, seveda najboljša metoda. Ne? Pa se tako dobro počutijo, da bi lahko šli potem zjutraj v službo po hemodializi? No, naši bolniki, kar nekaj jih je, ki hodijo v službo, zdaj neki s krajšim delanjem časom. Velikrat povejo, da so recimo mogoče po dializi utrujeni, da tisti dan ni nad z njimi, ampak kateri pa tudi, ko se jaz pogovarjam z njimi, pridejo, se priklopijo, grejo domov in resnično dobro prenašajo. No. No, kaj pa ta varianta dialize doma? Ja, to je pa tako imenovana peritonalna dializa. Na sliki je skica, kako to zgleda. Ta princip te dialize pa je, da kirurg
ustavi cevko direktno v trebušno votlino, je potem to zaprto, sterilno pokrito. Princip te dialize je pa tak, da se sterilna tekočina vtoči v trebuh, v trebuhu potem potegne strupe iz telesa in potem si bolnik to odtoči. To je na drugi strani, je tole narisano zgori. Ne, princip je pravzaprav zelo enostaven. Ta princip sile teže se upošteva. V sterilno vrečko si bolnik naštima više od sebe in potem ta tekočina steče v trebuh, jo pusti nekaj ur v trebuhu in potem, potem spet to odpre odtoči. V drugo vrečko in odtoči. In tako se naredi izmenjava. Višek tekočine se izloči in strupi se potegnejo ven. To pa je treba delati vsak dan? To je potrebno delati vsak dan menjave. So pravzaprav dve možnosti. Eno so ročne menjave, to je, da na tak način, kot sem zdaj jaz povedala, da bolnik 3 do 5krat na dan, no 5krat na dan mi nimamo nobenega bolnika. Imamo jih pa neki 3krat na dan, da si to menjavo ročno 3krat na dan. Druga možnost pa je, da se delajo menjave s pomočjo aparata. Da se zvečer priključi na aparat, Home Choice se mu reče, in potem ta aparat pravzaprav dela te menjave in zjutraj se potem odključi, potem pa včasih še naredijo čez dan kakšno ročno menjavo po tistem prejšnjem principu. Ta metoda je zelo dobra, primerna za, za bolnike, ki imajo še ohranjeno malo ledvično funkcijo, ki začenjajo z dializo. V bistvu nekako naj bi bila to prva metoda izbora, če seveda ne bi bila možna transplantacija, ne? Ja. Pa če se ne mudi, ne? Ker je znano, da je ob tej metodi dal časa bolnik obdrži svojo lastno odvajanje vode, dosti bolj svoboden je lahko dietni režim. Tu skoraj nimajo omejitev s tekočino, ker ta dializa pravzaprav teče stalno. Tudi s hrano ni toliko omejitev pri hrani. Je pa, seveda so pa tudi slabosti. Ena je pač ta, da se ta metoda slej ko prej izčrpa, da pač ta peča, omentom po latinsko, slej ko prej ne, se iztroši in ne, ne gre več. Drugo je, da se tudi bolniki slej ko prej večinoma iztrošijo, da je to naporno delati. Ne? Tam v dializni center le prideš, se uležeš in je. Ne? Tretje pa je, da pač je tudi kar nekaj komplikacij. To je le trebušna votlina odprta in je možnost vnetja. Ne? Mi je pa, bi povedala mogoče kot zanimivost, ne? Enkrat sem poslušala eno predavanje, ne, v Indiji, ne, ta metoda je tudi zanimiva v tretjem svetu. V Indiji specializante interne medicine učijo ustavitev in izvajanje te dialize, ker so dializni centri zelo oddaljeni. In potem, ko nekdo rabi nujno dializo, mu zdravniki vstavijo ta kateter, mu začnejo teči tekočina, se mu dela izmenjava, ga postavijo, ga dajo v rešilca in potem gre on z rešilcem v en dializni center, kjer se pa lahko hemodializa, ki pa je učinkovitejša. Po drugi strani pa tudi pri nas velja pri otrocih, da se tudi akutna nujna dializa začne kot peritonalna. No, še nekaj minut časa imava, vsekakor se morava dotakniti. Rešitev vsega tega je, kar izboljša kvaliteto življenja in kot tukaj gledam iz teh tabel, tudi podaljša življenjsko dobo, presaditev ledvice ene za dosti. Ne? Kako je v Sloveniji s to presaditvijo? V Sloveniji mislim, da imamo transplantacijo na zelo visokem nivoju.
Imamo samo en transplantacijski center, to je v Ljubljani. Vsi bolniki se transplantirajo ledvice v Ljubljani in vsi so vodeni v Ljubljani. Mi k nam se pridejo pokazati, smo jih zelo veseli, ko pridejo dobre volje, potem, ko so uspešno transplantirani, pa včasih, ko so kakšne komplikacije, pridejo in jih zdravimo v Novem mestu. Sicer pa vodijo to v Ljubljani. Znano je, da je pričakovana življenjska doba in tudi kvaliteta življenja s transplantacijo najboljša. Tudi stroški, ki v današnjem času niso nepomembni, so najmanjši pri bolniku, ki je transplantiran. Res pa je, da prvo leto po transplantaciji je pa najhujše. Takrat je največ komplikacij, največ problemov. Ja, ni nujno, da organizem sprejme. Drugo ledvico ste mi razlagali, ampak tudi še nekaj, kar pa nisem vedela, ni to za večno. Ta ledvica, ki jo sprejme enkrat naš organizem in zaživimo z njo, ne traja večno. Ja, ta ne traja večno, čeprav najnovejša zdravila so ta čas precej podaljšala. Tole ne vem, če bo ravno ta prav graf, ki sem ga hotela pokazati, mogoče tistega. Tegale. Tale graf kaže, recimo v 80-ih letih je bila pričakovana doba preživetja desetletno ledvičke, pač te nove ledvičke, le 30%. Skratka, tako pomeni, da čez 10 let le tretjina bolnikov je imela še to ledvico delujočo. Zdaj so te številke bistveno bolj ugodne, tu je podatek od leta 2006 do 2008 jih 66%, torej dve tretjine ledvičk še deluje po 10 letih. Nek drug podatek je, da po 20 letih jih dela še 50%, kar ni mala doba. Pač so problemi. Eno je zavrnitev, drugo je, da tudi na to novo ledvičko lahko napade ista bolezen, ki je pripeljala do odpovedi ta prve. Pa seveda vse druge stvari, ki se lahko zgodijo. Ne. Ampak po drugi strani 20 let tudi bolj ni tako mala doba. Življenja, in ja. Seveda še vedno obstaja možnost, da potem se gre znova, ne, in se dobi nova ledvička. Ne. Še posebej, če smo mlajši, kaj te imate tudi mlajše paciente na hemodializi z odpovedjo ledvic. Ja, doktorica Dobrajčeva, nekako sva strnili to našo zgodbo o ledvicah, od njihovega delovanja do bolezenskega stanja, odpovedi in tudi rešitve, ki je edina tako bolj primerna za ljudi, za lažje, boljše življenje, to je presaditev ledvic in sedaj strniva to našo oddajo. Dejansko, da ne bi prišli do tega, da bi nam bila potrebna dializa in presaditev ledvic, strniva oddajo s pozivom. Kaj svetujete našim gledalkam in gledalcem? Ja, najprej jim svetujem zdrav način življenja. Tu mislim na to, da se dovolj gibajo. Neka priporočila so vsaj pol ure vsak dan. Drugo je čim manj stresa, čim več stvari, ki jih veselijo, naj počnejo. Potem pa te bolj medicinske stvari, krvni pritisk naj bo čim bolj uravnan, sladkorna bolezen naj bo čim bolje urejena, poskus doseganja idealne, optimalne telesne teže, absolutno prenehanje s kajenjem, in ledvice, izogibanje se zdravil, ki škodijo ledvicam, to so predvsem čim manj zdravilom proti bolečinam, tako imenovani nesteroidni antiromatiki, to so recimo te naklofen, brufen, naprosin.
Potem so tu tudi zdravila, ki jih bolj mi predpisujemo, recimo kakšni antibiotiki znajo okvariti, ampak to je že bolj stvar nas zdravnikov, katera zdravila dajemo. Potem tudi alkohola ne pretirano, tako nekako. In ob vsem tem je dobro preveriti pri svojem zdravniku, kakšno je stanje naše krvi, visokega krvnega pritiska in ne nazadnje, kakšno je stanje zdravja naših ledvic. Doktorica Sergeja Dobravc, najlepša hvala, da ste delili vaše znanje in vaše izkušnje z nami, našimi gledalkami in gledalci in upajva, da sva kaj dobrega doprinesli za zdravje naših gledalk in gledalcev in ne nazadnje, da bi imeli pri vas v bolnišnici čim manj pacijentov z že nastalimi težavami v bolj ali manj hudimi. Hvala lepa. Hvala tudi vam za povabilo. Drage gledalke, dragi gledalci, vam pa lep preostanek večera in ne pozabite, tako kot ste slišali, testi so enostavni, velja preveriti, kajti če je pravočasno odkrito, se da pomagati. Zato le storite sami kaj za svoje zdravje, pa lep preostanek večera.